Padre Damocle, sei dolce e sperante. In učiteljem, ki so pripravili današnjo proslavo, in pa seveda predstavo Snehuljčica, ki jo že kar nekaj časa poznamo in vsakokrat, jaz sem jo danes videla tretjič, je nekaj novega, tako da upam, da bo tudi tako v bodoče. Vsi si zaslužijo še en velik, velik aplavz. Podelila. Ti učenci pa so srebrno priznanje iz logike Luka Lever. Srebrno priznanje iz matematike Neli Flac. To je tudi dodaten uspeh. Lucija Petrinič. Je sicer dve srebrni priznanje in sicer srebrno priznanje iz logike in srebrno priznanje iz matematike. Srebrno priznanje iz matematike je dosegla tudi Sara Mavčič. In pa še srebrno priznanje iz fizike, ki ga je dosegel Miha Vrbančič. Da pridete v septembru polni moči za šolsko delo.